Rosetjeve gledališču Trstu se bo čez nekaj minut začel koncert dua znamenitih čelistov Luke Šulića in Stepana Hauserja. Sprve je bil sedanji turnej za Italijo napovedan le sinočni koncert skupine Two Cellos, ki pa je bil takoj razprodan, tako da mu danes sledi spet razprodana ponovitev. Čelista sta vrhunsko šolana glasbenika, ki pa se v svojih nastopih ne omejujeta na klasično glasbo, temveč se pripuščata tudi vrtoglavim ritmom roka in popa. Luka Šulić, ki ima 27 let, se rodi v Mariboru, hrvaškemu čelistu in Slovenki iz Izole. Stjepan Hauser, ki ima 26 let, pa je Hrvat iz Pulja. Skupaj nastopata od leta 2011. Marca sta imela 11 koncertov na Japonskem, nato v Avstraliji, Singapurju, Južni Koreji. V Trst sta ju privabila društvo Druga muzika in Azalea Promotion. V čem je skrivnost vajnega uspeha? Zakaj vama sledi toliko publike? Je Šulića vprašala Eva Čuk. Morate vprašati publiko. Mislim, jaz ne vem, verjetno je to ta energija, kako se nadopolnjujeva. Kaj pač dava vse od sebe na odru in mislim, da publika to čuti in se rada vrača na najne koncerte. S čelistoma sodelujejo tudi drugi znani glasbeniki, naprimer Elton John. Velik uspeh imata s prodajo plošč, izjemna pa sta predvsem po priljubljenosti na spletu. Na milijone in milijone ljudi je že kliknilo na njune skladbe na YouTube. YouTube je v bistvu, vedno sma vedela, da je YouTube zelo pomemben. Nisva pa pričakovala, da je tako pomemben za naju. V bistvu, YouTube nam je dejansko, to je platforma, ki vsi gledajo YouTube in veliko glasbenikov se še ne zaveda tega in v bistvu še vedno niso prepoznali pomembnost za sebe. Govorim, kako se v bistvu predstavi svetu. To je ena taka bližnica, ki je zastojn in se nudi vsakemu.